Pozdravljen nazaj na mojem kanalu. Danes Frida, Oskar in jaz bomo posneli en video in to zelo zanimiv video. 100% se sprašujete, zakaj imam jaz kapo gor? Oskar, mi boš razložil, zakaj imam kapo gor? Ok, on je zdaj zaseden s Fridico, te pač ljubezni, ko bo tebi še bil ljubezen, bo tudi isto. No, in zakaj imam kapo danes gor, zaradi tega, ker zdaj bo počasi Božič, pa ne samo zaradi tega. Danes bo ta video namenjen top 3 poceni darilom za Božič. Jaz imam 3 darila, ki vam jih bom predstavil in prvo poceni darilo je pametna ura. Kot vsi vemo, pametne ure so vedno bolj drage, ampak dobesedno vedno bolj drage. Naprimer, Apple ura stane 500 evrov. Ta ura, mislim, da je zelo podobna, zdaj bom prvič probal, tako da kar odprimo, stane pa samo 20 evrov. Tako da odprimo, dobimo paseka. En pasek, pa drugi pasek za uro, tako da dam ven. Oh, ponilec in pa ura, samo dam to dol. Ok, jaz sem skup spravil uro, dal lepo paseka gor, zdaj pa sem donal roko. Ah, kak me ruka ta stalna je. Čekaj. Evo, ura je ready. No, evo, tako ura zgleda. Stisnem, še enkrat stisnem. Koraki, še enkrat stisnem. Kalorije, koliko kalorij sem porabil. Evo, tako. Potem se lahko povežem za telefonom, ker prav obstava aplikacija, to bom tudi prav naredil. Oziroma, zdaj bom naredil počasi. In bo se mi ura prav nastavila pa vse. Če mene vprašate, se pa ura polni na zelo zanimiv način. Poglejte, samo stisnem, se odpre, uro dam lepo noter. Ok, Oskar mi rabi živo, kot vse. Sem to prav? Ja, evo, vidite zelena lučka, kak je svetla. Evo, in ura še vtakne valjda v ponilec in se polni. Tako je enostavno. Ura ima skoraj vse, tako kot pametne ure. Razlika je samo v tem, da je samo 20 evrov. Da, če želite to uro, stisnite link, ki je spodaj v odpisu tega videa. Ta link vas bo odpeljal v trgovino GearBest, kjer si jo lahko tudi kupite. Naslednje darilo je mogoče malo bolj za gamere, zaradi tega, ker vemo, da ko gremo PlayStation, imamo kontroler Xbox, imamo kontroler razen pri PC, imamo pač miško, ampak igramo tudi igre na telefonu. Imam pravo? Torej, ko jaz igram igre na telefonu, naprimer Fortnite ali pa neke strelske igrce, igram valjda tak, ne? In to je malo nadležno, ker moram streljati, hoditi, blablabla in je hudo težko. Ampak, razen, če imaš wireless kontroler samo za tvoj telefon. To jaz vam to zdaj vam pokazal, kako to zgleda. Prižgaj se tako, držimo ta gumb. Še lučka ima celo. Drugač pa gleda kar solidno. Hodiš, skačeš. Kulsko. No, pa si povedi, jak to zgleda, ko dam dobe sinjo, lahko vam telefon gor. Pa to dam ven. Tam moj ga Huawei gor. Malo si ga namestim. Pa že lahko špiljam igrce, ne? Da, zapravljamo eno igro za igrat. Tako te zgleda drugače. Ampak dobe sinjo ima skoraj vse isto, kot od PlayStationa. Tu spodaj, not lahko dobe sinjo stiskaš. To... Skoraj vse isto. Ko ste videli, to je zanimiva igračka, stane samo 18 evrov. Tako da, če imate kakšne prijatelja, ateja, brata, sestro, bilo koga, ki rad igra igrce, magari na telefonu, je to prava igračka za njih, oziroma pravo darilo. Stisnite link od spodaj v opisu, ta link vas bo odpeljal v GearBest, kjer si boste lahko kupili to igračo. Naslednje darilo, torej tretje darilo, pa če mene vprašate, to je mogoče za malo starejše, ali pa tudi za vas mlajše. Ampak mislim, če bodo to kupili mami, ate, strici, babici, jih bo spomnilo na stare čase, ki so igrali Gameboya. Gameboy comes complete with batteries and the outrageous new game Tetris. And for head-to-head competition, use video link and blow your opponent away. Gameboy, only from Nintendo.
Na tem retro TFC je 168 igric. V starih časih pa si ti mogel vsako kaseto posebej kupiti, pa šele po ceni niso bile, pač jaz vala ne vem, ne, to so mi starši povedali, ker oni so to igrali, jaz seveda tega nisem igral, nimamo PlayStation pa vse drugo. Ampak to so naši starši igrali, evo, jaz se je prižgal, vala me ostavo na English. To se jaz prvič vidim, ne, to jaz onda pogledam. Evo, tu imaš več igre Super Mario, ta, leto, do greš, leto. Pa kaj si ti nar? Ok, da ima enega, ima enega Marjeta dariti, ha? Evo. Mario Super Mario World. A ima Super Mario 14, ker sem star 14. Pa vidimo. A, nisem se zataknil. Start. Gremo za neka druga kopa Marjeta. Gremo toto. Chip Dale 2. Pa. Če ne bi še tega zanimivo, tu se jaz noter živim. Pa dela normalno, to je badminton. Jaz se snadi, po katastrofa sem. Mogoče vete, kaj ima Retro FC, pa Game Boy ni imel? Ni bilo možno, da se je povedal na televizijo. Ampak s tem je možno in to zelo enostavno. Samo z enim kablom se lahko povedate, ki jaz hvala dobite poleg. Pa ne damo lepo noter. Tako. Evo, start. Gremo na hiter za enega Mario, tako dalje pa tudi to. Zdaj nam še krenimo, pak. Gledaj, imate ful losti igric, mislim, je kar zanimivo. Je hudo, hudo lahki, vse pa ga lahko imate, dobi se lahko date v žep, pa to, pa ga v šolo nesete, pa vi malo špilate v šoli. Ali pa za vaše starše, isto, v službi imajo malico, malo gre špilat. Bi kak hočete, kupite, komu hočete. Ta kopija Gameboya stane samo 14 evrov. To je dobesedno skoraj nič. Zaradi tega, ker ko so naši starši, oziroma vaši starši to igrali, je bilo to hudo, hudo drago in se nismo mogli to vsi privoščiti. Ta kopija Gameboya je bila isto kot današnji PlayStation ali pa Xbox, dobesedno. Nisi ga mogel čisto vsak privoščiti, so ga pa vsi hudo radi igrali. In se mi zdi ful dobra igračka za vaše starše in je finta, v tem pa še mi je tako dobra finta, da je 168 iger gor. Nikoli se ne te naveličali, ker včasih, tako še enkrat povedal, to so mogli iti rovino pa vsako kaseto po sebe iti kupovati. Tako, če želite to kupiti vašim staršom, ali pa se o sebi, idite v link spodaj v opisu. Link vas bo odpeljal v Gearbest rovino, ki lahko kupite to za vaše starše. Pa vam nekaj povem, ta Božič, tako kot prejšnji Božič in letošnji Božič, bo mas Božiček. Dobre sena bom Božiček, povedete zakaj, ker bom podaril hoverboard. In to moj hoverboard. Zakaj sem se to odločil? Zaradi tega, ker jaz imam že druge prevozna sredstva, kot so skiro, hovershusi, električni skiro valda, električno rolko. In povem pa si, da se s tem več ni ne tako vozim. In to sem se odločil, da vam to podaril nekomu, ki se tega niti približno ne more privoščiti in si ful želi. Vem, da bote to eni probali zlorabiti. To se mi zdi bedarija, ker jaz bi to res nekomu podaril, ki si res ne more tega privoščiti. Prosim, da tisti, ko želite sodelovati s tem, mi prosim pošljite na info@jackonthebox.si, to je moj mail, napišite mi, kdo si to zasluži in zakaj si to zasluži, v kakšni razmera živi in lepo prosim, prosim, res, prosim, ne švinglajte, ker to se mi zdi bedarija, ker če bote švinglali, ni tako težko preveriti, če švinglate in če to prava oseba in če to res zasluži, ni tako težko. In to bojte brez, ker video bom preveril. Tako lepo prosim, če bote sodelovali in da bo takoj prazni, ker lahko nekoga presenetimo in bote tudi vi nekaj dobrega naredili, ker ste ga predlagali. Tako da, prosim lepo, sodelujte info@jackonthebox.si, je moj mail, tam lepo napišite. In ta hoverboard bom dal, dela še normalno, vse super dela, nič mu ni. Pa še rezervne gume imam, tada če bo treba, dobi vse. Tada to so bila top 3 darila za Božič, pa seveda še hoverboard bom podaril. Tada če ste uživali v tem videu, tukaj se naučite na moj kanal, lajkajte ta video, idite na moj Instagram in Facebook profil Jack in the Box Slo in se vidimo naslednjič, ajde.